Ja, živo, danes smo 30. velikega travna 2019, bi se mogel zglasiti na Kranjskem sodišču. Pa je bilo zjutraj malo prezgodaj, pa itak se s temi vabilo osumljenco sem dobil. Zakaj? Ja, preberite si, no, le. Sklical sem 113, vohal sem kemikalije, prišli so, ugotovili so, da ni kemikalije in zdaj so oni sklenili, da sem jaz lagal. V bistvu jaz sem sklenil, da so oni nestrokovno opravili nalogo in da sploh nimajo merilcev za iskanje kemikalij v zraku. Se pravi, policijska postaja Kranj me je ovadila, oni so oškodovanci. In navedli so člen kaznivo dejanje zlorabe znamenj za pomoč in za nevarnost po prvem odstavku 309. člena Kazenskega zakonika. Iz podatkov kazenske ovadbe izhaja, da ste 11.1. v zgodnji mesecu poklicali na intervencijsko številko 113 in zaprosili za intervencijo in ob tem lažno navedli, da smrdi po kemikalijah. Zaradi česar so policisti in gasilci šli na intervencijo. In tako naprej. Zdaj, on to je postopek za odložitev kazenskega pregona. Izven sodno odločajo o tem odprava škode, povračilo določenega prispevka v korist javne ustanove, oprava kakšnega splošnega koristnega dela, poravnava preživninskih obveznosti, zdravljenje v ustreznem zdravstvenem domu, zdaj ne vem, to ne vem, obiskovanje ustrezne psihološke in druge posvetovalnice, upoštevanje pripovedi, približevanje žrtvi kakšni drugi osebi ali dostopa na posamezne kraje. Nalogo smete predlagati tudi sami, vendar bo državni tožilec ocenil, ali je predlagana naloga primerna. Se pravi, če bi to nalogo izpolnil, bi priznal krivdo, ne? Ampak jaz nisem kriv, tako da bomo šli na sodišče. Helga! Dobrin, višja državna tožilka Kranja, ne? No, poslušajte. Jaz se nisem zlagal 5 let pa pol. In Helga Dobrin pravi, da sem se zlagal. Oškodovana je pa policijska postaja. No, se vidimo na sodišču.